Prihodnost naše mobilnosti je vsekakor električna. Pa če nas to veseli ali pa jezi, v to se danes vsekakor ne bomo spuščali. Danes nas bo zanimalo predvsem to, kako bomo mi z električnimi avtomobili sploh očistili naš planet, kako bomo mi s preklopom na novega energenta sploh kaj pozitivnega naredili. Ker električni avtomobil je ob svojem štartu več kot dvakrat bolj umazan kot pa bencinski ali dizelski avto. To je dejstvo, ki ga priznavajo tudi najbolj zagrizeni navijači za elektromobilnost, ampak kdaj pa nastopi tista točka preloma, ko elektroavto postane bolj čist od bencinskega, no tu pa je raziskav zelo veliko. In mi si, to moramo podariti že takoj na začetku, ne upamo 100-odstotno zaupati prav nobeni od teh raziskav, predvsem zato, ker je neznank oziroma recimo raje spremenljivk zelo, zelo veliko. Ampak pred nami je raziskava, ki jo je naredil Audi. In to na predstavitvi svojega četrtega električnega avtomobila. Se pravi, govorimo o akterju, ki bi imel interes, da bi elektroavto pokazal v kar se da pozitivni luči. No, ampak za to raziskavo nasprotniki električnih avtomobilov vsekakor pravijo, da je to raziskava, ki je zelo realna, navdušenci nad elektromobilnostjo pa pravijo, da je bistveno preveč zadržana. No, ampak v vsakem primeru poglejmo najprej teorijo. Električno vozilo nekje, ali pa tudi konvencionalno vozilo, v bistvu govorimo o nekih treh življenjskih dobah. Torej, o dobi, ko se avto izdeluje, torej, to je to, kar v bistvu počnemo mi v tovarni, potem je doba uporabe, to je takrat, ko ga v bistvu naša stranka uporablja, in potem v zadnji dobi, torej na koncu, ko v bistvu vozilo recikliramo. Poglejmo torej, kako izračunajo absolutno vrednost emisij skozi celotno življenjsko obdobje avtomobila, skozi vse tri faze. Die methodische Basis für diese Betrachtung sind eben die internationalen Normen ISO 1440 und ISO 1444. Das sind internationale Standards, die auch anerkannt und gültig sind und die eben ganz genau festschreiben, wie der Untersuchungsrahmen aussehen muss und welche einzelnen Prozessschritte einzuhalten sind, um eben eine Ökobilanz zu erstellen. Und darüber hinaus, jetzt mag man sagen, ja, aber jeder benutzt ja sein Fahrzeug irgendwie individuell anders und unterschiedlich lang, aber damit wir eben vergleichbare Ergebnisse haben und einen einheitlichen Ansatz, treffen wir einige grundlegende Annahmen. Das ist beispielsweise für die Nutzungsphase des Fahrzeuges, legen wir eine Laufleistung von 200.000 Kilometern zugrunde. V odstotkih skupne vrednosti vseh emisij je startna pozicija, se pravi, ko avto zapelje iz proizvodne, za bencinski avtomobil 20%, za električni avtomobil pa kar 50%. Se pravi, z drugimi besedami, če se zdaj s tem električnim avtomobilom, ki je povsem nov in ima komaj nekaj kilometrov na števcu, zaletimo in naredimo totalko, smo naredili okoljsko škodo. Ampak če se da pogledamo, kaj vse avtomobilski proizvajalci počnejo, da bi to štartno pozicijo od emisije, ki jih naredijo s proizvodnjo, čim bolj zmanjšali. Vsa elektrika, ki se uporablja za izdelavo vozila, prihaja iz obnovljivih virov. Za proizvodnjo se uporablja ogromno vode, ki se jo zopet na novo reciklira in uporabi. In v bistvu se uporablja toliko časa, da se na koncu tisto, kar še ostane za toalete, recimo uporablja v sami tovarni. Tako da s temi različnimi mehkimi elementi poskušamo v bistvu zagotoviti čim manjši ogljični vtis. Kar pa se recimo v proizvodnji ne da izničiti, pa kompenziramo potem z nakupom kuponov. In okoljski ukrepi niso omejeni samo na končnega sestavljalca avtomobilov. Če nekdo želi biti naš dobavitelj česarkoli, mora mora izpolnjevati vse možne standarde in eni izmed teh so seveda tudi okoljstveni standardi. In tu mi želimo absolutno sledljivost vsega. Samemu dobavitelju v bistvu sledimo od začetka, od nabave, recimo surovin, ki jih je potreboval, pa potem do konca izdelave. Ampak fotovoltaika na strehi tovarn in pa vsi drugi lokalni ukrepi preprosto ne zmorejo izničiti glavnega problema proizvodnje električnih avtomobilov. Mi vemo, da recimo 50% emisij v bistvu nastane ob recimo izdelavi vozila. V tem je zelo pomembno, da v tem procentu je ogromen procent za izdelavo same baterije. Je pač baterija zelo kompleksna in zahteva recimo pri sami svoji izdelavi ogromno energije. Seveda, zelo veliko se da doseči tudi s sinergijskimi proizvodnimi učinki. Pri Audiju tudi pravijo, da bo zelo, zelo veliko pripomogla lokalna, domača proizvodna baterija. Ampak se pa ne gre slepiti, da bo Volkswagen zelo težko držal svojo obljubo. Tisto obljubo, ki pravi, da bo kot koncern do leta 2050 popolnoma ogljično neutralen. Ampak
Gremo nazaj na graf. Man sieht an dieser Abbildung eigentlich ganz schön, finde ich, dass der Q4 nach der Herstellungsphase erstmal mit einem etwas höheren CO2-Footprint in die Nutzungsphase startet. Aber diese Mehremissionen werden eben durch den hocheffizienten Elektroantrieb im Laufe der Nutzungsphase amortisiert. Und ab einem gewissen Punkt, der ist ja auch eingezeichnet, den bezeichnen wir in Fachkreisen als Break-Even-Punkt, sind eben diese Mehremissionen amortisiert. Und ab diesem Zeitpunkt fällt die Umweltbilanz mit jedem weiteren gefahrenen Kilometer zugunsten des Audi Q4 e-tron aus. In zdaj sledi nauk današnje zgodbe. Okoljevarstvo, no, to je naša skupna naloga. Torej ni vse eno, ali bomo sem noter pretakali to energijo, ki jo do naše hiše privedel zloglasni tež, ali pa bomo sem noter dali elektriko, ki smo jo dobili na strehi naše hiše. Durch das konsequente Laden mit Grünstrom können diese Emissionen eben signifikant reduziert werden in der Nutzungsphase. Und man sieht auch, dass sich der Break-Even-Punkt, den wir vorhin schon angesprochen haben, eben dadurch auch sehr weit nach vorne schiebt. Und im Endeffekt kann man sagen, dass die CO2-Bilanz eines Elektrofahrzeuges immer unmittelbar davon abhängt, mit welchem Strom ich dieses Fahrzeug in der Nutzungsphase lade. Und das heißt, durch den konsequenten Einsatz von Ökostrom kann jeder auch maßgeblich dazu beitragen, ganz individuell die CO2-Bilanz des Fahrzeuges zu verbessern. Torej, mi se danes vse preveč ukvarjamo s tem, kako nam bo elektroauto služil enako kot do sedaj. Ko bi se v resnici morali zavedati, da je prišel čas, ko moramo avto nehati zlorabljati. Tukaj je zdaj zelo pomembno v bistvu, kako naši uporabniki porabljajo to vozilo, skratka, ali ga uporabljajo res samo za nujne potrebe ali pač se vozijo tudi pač iz čiste zabave, recimo, ker je zopet neka potrata energije nepotrebna, recimo. In v povezavi z elektromobilnosti je tu še dolga vrsta nerešenih vprašanj iz tretjega cikla življenjske dobe avtomobila. Seveda govorimo o političnih oziroma, bolje rečeno, organizacijskih vprašanjih. Tretja življenjska doba vozila, recikliranje vozila, še posebej, ko govorimo o električnih vozilih, bo v bistvu potrebno zadeve malenkost še dodelati in spremeniti. Potrebno bo določiti neko krovno evropsko regulativo in seveda potem tudi lokalno državno, kako se bo v bistvu izvajala to recikliranje teh baterij, ker absolutno to moramo delati pri nas, to v bistvu zopet nima smisla, da se bo zdaj te baterije transportirale na druge konce sveta, kjer se bo to počelo. Skratka, treba bo z neko regulativo določiti, kakšni bojo te postopki in kdo bo v bistvu imel te koncesije, da bo lahko to izvajal. Torej ja, električni avtomobili so pozitivna stvar za naš planet, za naše ozračje. Ampak, da bomo tisti zero emission, tistih nič izpustov, kot radi preberemo v propagandnih materialih, no, da bomo ta zero emission res dosegli, no, do tja je še kar dolga pot. Predvsem pa nas čaka skupaj. A tudi, če bomo ekspresno hitro preklopili na 100% zeleno energijo za našega elektrokonička, bo narava rekla, da smo prepozni. Da bomo zagotovili prihodnost našim otrokom, moramo postoriti še veliko drugih ukrepov in eden od zelo učinkovitih načinov čiščenja ozračja je kar neposredno črpanje ogljikovega dioksida iz zraka in pretvarjanje v kamne. Na Islandiji to počnejo, predlagamo, da z naslednjim klikom spoznate, kako to gre.